predstavljam, da lahko začnemo. Lep pozdrav torej vsem prisotnim na novinarski konferenci nogometnega kluba Celje pred začetkom pomladanskega dela sezone. Najbrž vsi dobro veste, da bosta Celje in Gorica v soboto ob 14:45 odprla pomladanski del nogometnega državnega prvenstva. Že sedaj seveda vsi vabljeni na stadion Zdežele. No, ravno v ta namen, glede na to, da so mimo tudi priprave za ta pomladanski del sezone, pa smo sklicali tole novinarsko konferenco v Top Fitu, v fitnessu, kjer se naši fantje tudi med drugim pripravljajo na sezono, med sezono in vse, kar spada zraven. Hvala lepa za začetek gostiteljem, torej Top Fitu, Nataši Šuster, ki vas bo tudi vse lepo pozdravila, zelo lepo, vse skupaj urejeno. Hvala lepa za sodelovanje. Nataša pa bi poprosil še z vaše strani za besedo v zvezi z gostiteljstvom te novinarske konference. Dobar dan vsem skupaj, predvsem lepo pozdravljeni športniki, ki jih v naši hiši zelo radi gostimo in nam je v čas, da pred začetkom spomladanske sezone nogometne vas lahko gostimo in upamo, da boste s prizmo uporabljali nas in nas še naprej. Hvala. Hvala lepa, Nataša. Preden seveda začnemo, naj predstavim tudi glavne govorce na tej novinarski konferenci. Miloš Rovšnik, predsednik nogometnega kluba Celje, z nami pa seveda Dušan Kosič, trener nogometnega kluba Celje in pa novi kapetan nogometnega kluba Celje, Janez Pišek. Vsi bodo seveda spregovorili med drugim tudi o ciljih pred nadaljevanjem sezone, pa bom najprej dal besedo predsedniku. Predsednik, kako ste vi zadovoljni s tem, kar ste med drugim tudi videli v pripravljalnem obdobju? Videli smo, da ste ekipi pripravili lepe priprave, da je ekipa odšla tudi v Turčijo, pa me zanima predvsem z vidika uprave, kakšne cilje ste si zastavili, kakšna so pričakovanja pred nadaljevanjem sezone. Hvala lepa za besedo. Najprej bi doživel en topo pozdrav vsem predstavnikom medijev. Veseli me, da ste se zbrali v lepem številu, da so tu predstavniki domačih medijev in tudi slovenskih. Pozdrav vsem tudi današnjim gostiteljem Top Fitu in zahvala tudi z moje strani za to lepo organizacijo. Ja, za začetek bi rekel to, ne, da ko gledamo cilje našega kluba, bi izpostavil samo prvo ekipo, le rad poudaril, da je cilj našega delovanja v klubu tudi širši. To je delo z mladimi nogometaši. Ne smemo mimo tega, da v klubu deluje akademija, v okviru katere se športno oziroma v tem primeru nogometno uči in pripravlja na karijero več kot 500 mladih nogometašev. In to je en prispevek nogometnega kluba Celje k sicer bogatemu športnemu življenju Celja. Ker v zadnjem času je bilo veliko rečeno, tudi vidim, da igrišča po Celju niso več tako polne, kot so bile včasih, je pa to res, da mladina je v klubih in veliko te mladine je tudi v našem klubu. Tako da to poslanstvo treba je izpostaviti, da je to en pomemben cilj dela z mladimi in to je tudi povezano z prvo ekipo. Ko govorimo o prvi ekipi, je treba le povedati, da imamo vse po mojih podatkih, koliko sem jih zdaj uspel pogledati, najmlajšo ekipo v prvi ligi, ko govorimo o povprečni starosti, mislim, da je dobrih malo 23 let, da imamo v glavnem ekipo sestavljeno iz domačih igralcev, iz domačega okolja, kar je pomembno ne samo za razvoj kluba, tudi za razvoj nogometa v Sloveniji. Je pa tudi res, da kljub mladosti, ki je v tej ekipi prisotna, je v tej ekipi prisotna tudi kakovost, to pomeni imamo mlade kakovostne igralce, pred katerimi je tudi po mojem prepričanju uprave kluba lepa prihodnost.
Zato smo tudi v letošnjem letu se odločili, da temu potencijale omogočimo tudi še boljše priprave kot v prejšnjih sezonah. Sigurno, da so priprave v Turčiji vse po mojih informacijah uspele. Tisti, ki se to spremljate, ste lahko celo spremljali dve tekmi iz Turčije. Mislim, da sta te tekme pokazali dober potencijal. In sedaj seveda, vsi mediji nekako pričakujejo, da se pove, kakšne so naše cilji in pričakovanja. Glejte, kot je že večkrat rekel eden od legendarnih trenerjev teh prostorov, Ćiro Blažević, moram pač po njega ponoviti, da samo neumni napovedujejo rezultat in uvrstitev. In seveda, nogomet je ena igra, ki včasih, ko igra zelo dobro, ti zmanjka sreče in izgubiš, včasih tudi z manj slabšo igro zmaga, se pravi, nogomet je precej nepredvidljiv šport, zato je pa tudi tako zanimiv in ima tako gledanost po celem svetu. In ko govorimo o ciljih, je naš prvi cilj in želja, da igramo maksimalno borbeno, da se borimo za svoj klub, kakovosti nam ne manjka in seveda cilj je vedno, da igramo na zmago, da poskušamo vsakemu nasprotniku z našo najboljšo igro seveda odzeti tudi tri točke. Kakšni so potem na koncu rezultati, kot sem rekel, je vedno tudi lahko veliko drugih vplivov. Tako da, v glavnem cilj je, da igramo najboljši nogomet, kot ga lahko v tem trenutku in mislim, da ga lahko igramo zelo dobrega, da smo borbeni, da igramo dopadljivo igro in prepričani smo, da bo rezultat posledica tega in da je potem naše pričakovanje in, kot sem že dejal, ambicija, katero se ne smemo ustrašiti, da krojimo vrh slovenskega nogometa. Mislim, da je to. Kako se bo točno to končalo z točno pozicijo na mesto, je pa seveda stvar rezultatov in ne smemo gledati samo en rezultat, to pomeni, ne smemo biti po porazu samo poklapani, kot ne smemo biti po zmagi euforični. Treba iti iz tekme v tekmo in igrati hrabro, samozavestno, še z večjo samozavestjo, kot smo igrali v jesenskem delu in prepričan sem, da potem bomo tudi na koncu lahko govorili o uspešni uvrstitvi. Ne pomeni pa to nekaj, kar bi sedaj lahko pomenilo nek pritisk na kogarkoli, da moramo biti na tem in tem mestu. Bistvo je, da igramo najboljše kot lahko in če bomo igrali najboljše kot lahko, bodo tudi rezultati takšni, kot se jih mi vsi želimo in mi se vsi želimo samo, seveda, kot pravi športniki, vedno vsako tekmo odigrati tako, da si jo želimo zmagati. Tukaj pa ni nobenega dvoma. Predsednik, hvala lepa za tole uvodno besedo. Te bom predal tudi trenerju Dušanu Kosiću. Dušan, letos se je ekipa prvič odpravila na priprave v Turčjo. Povejte nam, kako so priprave uspele, kako ste zadovoljni s tem, kako je ena zadnja ekipa v tem trenutku pripravljena na začetek pomladanskega sezona. Dobro, kar v nekaj primerih smo se že tako igralci kot strokovno vodstvo zahvalilo klubu za to, da so nam omogočili, da smo imeli priprave, ki so nam omogočale dobre delovne pogoje. Kot trener se zavedam, da smo članska ekipa ogledalo celega kluba, zato nam je tudi pomembna podoba moštva na igrišču in izven igrišča. Tako da s te plati bi fante pohvalil, da so oddelali resno vse, kar smo si zastavili. Upam si trditi, da smo velika večina igralcev v boljšem stanju, kot smo bili 6 mesecev nazaj. Seveda smo imeli tudi nekaj težav s poškodbami, ki so onemogočale fantom nekaterim še boljšo pripravljenost tudi v tem momentu, ampak ekipa je, mislim, da pripravljena in da smo sposobni pokazati obraz, ki se držimo. Hvala lepa, Dušan. Zdaj pa beseda še našemu mlademu kapetanu, Janezu Pišku. Janez,
kako si se znašel zdaj v kapetanski vlogi, ter seveda tudi zlato vprašanje, kako je ekipa pripravljena, kakšen je tvoj občutek, kakšne vzdušje pred začetkom tega drugega dela sezone. Ja, res je, mislim, da je to neka nova vloga za mene, ki mi daje neko novo odgovornost. In tako vedno podarim, da mi je čas, da vodim tako ekipo, res dobro skupino ljudi. Mislim, da generalno smo vsi super pripravljeni, tudi skozi pripravi smo vsi dobro trenirali, res je tako, tako mislim, da smo napredovali od prejšnjega dela, vendar to bomo videli tekom sezone. Če je temu res tako, kako bo na koncu sezone pokazali rezultate. Danes mogoče še povsem konkretno, v soboto v Celje prihaja Gorica, dvakrat ste se v tej sezoni z Goričani že pomerili, obakrat je bilo neodločeno. Zdi se, da se vam je Gorica doslej vedno izmuznila v tej sezoni, v obeh tekmah ste kar nekaj časa vodili, na koncu delitev točk, koliko v tem trenutku poznate Goričane, glede na to, da je prišlo pri njih tudi do spremembe na trenerskem stolčku, kaj pričakuješ na tej sobotni tekmi? Jaz pričakujem tako kot vedno neko težko tekmo z Gorico. Mislim, da se ne smemo tukaj ozirati na njih, da moramo gledati sebe in z naše igre in popadati vedno še. Dušan, kako konkretno ste se že pozabavili z Gorico glede same priprave na to tekmo, te zadeve še sledijo ali je vendarle tudi že konkretno prišlo do te priprave za tekmo z Gorico? Gorica bo zelo kratko analizirana iz preprostega razloga, ker je prva tekma, tudi če bi bili v starem stanju, so prve tekme vedno zgodbe zase. Ne vemo, kje smo mi v tem momentu, ne vemo, kje je Gorica, v bistvu neke osnove bojo podane, sigurno si pa ne zatiskamo oči, da bojo motivirani zelo, kar so tudi v medijih izpostavili, tako da pričakujem z obeh strani dve mlade ekipe, ki se bosta seveda obe želile zmagati in mi si ne delamo tvare, da bo naš posel enostaven, ampak kot je Jani povedal, ukvarjamo se s seboj, radi bi mi popravili tisto, kar smo sposobni, torej nek optimalen naš obraz pokazati, potem bomo povedali, kaj bo to rezultatsko pomenilo. Prej dam besedo tudi vam za kakšno vprašanje. Jasno, po novinarski konferenci bodo vsi naši nogometaši pa govorci tu za osrednjo govorsko mizo seveda pripravljeni za pogovore z vami. Tu je tudi direktor kluba Zoran Podkoritnik, skratka vsi so vam na voljo. Naj povem, da letos v Celju obeležujemo 100 let nogometa v Celju, da ne gre za 100 let nogometnega kluba Celje, ampak za 100 let nogometa v Celju in da smo v klubu formirali tudi poseben organizacijski odbor, ki bo bdel nad to zadevo. Nekajkrat se je tudi že sestavil, določene aktivnosti so že stekle. Sedaj vam lahko izdam, da je ideja seveda v Celje v tem koledarskem letu privabiti res eno veliko evropsko zveneče ime. Trenutno smo še sredi pogovorov, tako da zadeva še ni dokončno jasna, se pa trudimo, da bi torej v Knežje mesto pripeljali kakšnega od res zvenečih tekmecev, da bi na ta način seveda tudi med drugim obeležili 100 let nogometa v Celju. Pripravili bomo v središču mesta, mislim, da kar na dveh delih mesta tudi razstavo, nekakšen zgodovinski kolaž skozi to 100. obletnico nogometa v Celju. Želimo biti tudi gostitelji med drugim ravno zaradi tega zaključnega turnirja slovenskega pokala. Tudi v zvezi s tem smo se že obrnili na Nogometno zvezo Slovenije, opravili pogovor tudi s predsednikom. Zaenkrat imajo na Nogometni zvezi tudi posluh za ta zares častitljiv jubilej ob stoletnici nogometa v Celju, tako da se res nadejamo, da bi bili gostitelji slovenskega pokala. Odprli bomo, kot najbrž veste, tudi nov vadbeni center na Skalni kleti, ki je trenutno seveda še v izgradnji. To bo seveda pridobitev ne samo za člansko moštvo, ampak tudi za vse mlajše selekcije.
Ideja je, da bi pripravili tudi slavnostno akademijo, seveda pa je vse skupaj povezano s financami, tako da to so trenutno te ideje, ki jih ima organizacijski odbor, koliko od tega pa bo dejansko nam uspelo izvesti, pa bomo videli v tem letu, skratka trudili se bomo, da bi bilo to, kar sem vam dejal, vse skupaj izvedeno. Kar se tega tiče, toliko za enkrat, zdaj pa je beseda vaša za vprašanje. Izvoli, po koncu prvega dela sezone ste vodstvo kluba, mislim, da je jasno izrazilo željo tudi po kakem prestopu v tujino. To vam ni uspelo zdaj, ne? A to kaj pomeni, kaj to pomeni na delovanje kluba, mogoče na finančno stanje v klubu? Vete, najprej, kar se tiče prestopov igralcev, mi naše igralce zelo spoštujemo, ne gledamo jih samo kot neko tržno blago. In seveda, tukaj ni, to je čista resnica, da ne samo mi, ampak tudi praktično vsi klubi v Sloveniji, pa tudi širše, en pomemben del proračuna tudi dejansko prodaja igralcev. Je pa res, da seveda to tržišče, če lahko tako rečem, ni tako enostavno, da se vedno vse, kot se reče, poklopi. Ni pa to nekaj, kar bi bilo potrebno urediti za vsako ceno. In tudi to hočem podariti, da če ni, da ne prodajamo igralcev pač vsako ceno. In mislim, da vsaka stvar, ki se na eni strani vidi mogoče slaba, se na drugi strani pokaže dobra. Jaz mislim, da vsak, ki je zdaj ostal v klubu, je treba usmeriti svojo energijo v to prvenstvo in pripričan sem, da bo do prodaje slej ko prej prišle. Vse je bilo v medijih tudi omenjene, neke možnosti prodaje, v nekem trenutku smo tudi razumeli in spoštujemo, ne, tudi take želje igralcev, ki ne gledajo samo nogometa, pa gledajo tudi življenje, da si ga uredijo. In vete, o katerem pristopu govorim in mislim, da bomo na ta način v naslednjem koraku vsi bolj zadovoljni. Kar se pa tiče financ kluba, je pa tako kot vsaki firmi. Ne? Delamo, vsi si želimo, tako kot vi, da vsak mesec to zaslužimo, da izplačamo plače in mi v tem času nismo nikoli imeli težavo za izplačili plač, vsi stroški so bili poplačani. Tako da nekih težav ne vidim, mi smo naprej trudili, seveda, da bomo imeli toliko prihodkov, kot je potrebno imeti stroškov. In na tem področju mislim, da bomo z trdim delom upravnega odbora, v katerem v tem trenutku je treba tukaj izpostaviti vse člane kluba, direktorja, športnega, tehničnega vodijo, vse člane kluba, ki si na vsak način prizadevajo, da ta klub deluje. Dolgov nimamo, se pravi, da stanje je stabilno in na tem mestu ni nobene posebne panike, ki bi sedaj ogrozila klub ali kakorkoli. Hvala. Še kakšno vprašanje? Če ni? Robi. Trener verjetno pa zadovoljen za to, ker je pač ostali fanti, si sva najmočnejša orožja zdaj. Torej, zadeva je, jaz to vidim zelo preprosto, kar se prodaj tiče, je odvisno od, seveda ne samo od posameznikov, ampak od tega, kako ekipa zgleda, kakšne rezultate dosega. Zadeva je zelo kruta, torej mi nismo daleč od vrha, nismo daleč od izpada. Od fantov se zahteva samo resno predano delo, vse ostale misli od prodaje in tako naprej, seveda imamo težave zaradi tega, ker je težko mladim fantom dopovedati, da te zadeve so normalne v nogometu, da so nepredvidljive, da so odvisne od njihovega učinka, od učinka kluba. Želimo si vsi skupaj biti stabilni in ne imeti velikih reakcij na pozitivne in na negativne stvari. Vi boste bolj vedli od ozuni, ko gledate nogometni klub Celje, kakšen je vaš občutek za to ekipo. Jaz posebno verjamem, da fantje rabijo podporo. Istočasno se pa morajo zavedati, da so oni ogledalo kluba in da njihovega učinka na igrišču odvisen tudi delovanje uprave, delovanje strokovnega štaba in tako naprej. Zadeva je povezana, zaenkrat
imamo stabilno zadevo, ampak ni nobene garancije, da ne bomo šli gor ali pa dol, tako da delamo v tem vzdušju. Fante lahko še enkrat pohvalim, nekateri so naredili izjemne premike, to lahko potrdim, ne bi o imeni, ampak zato sem tudi sam nekako pomerjen pred začetkom prvenstva, ker vem, da so vložili veliko truda, veliko odrekanja in pričakujem, da bomo znali to na igrišču pokazati, istočasno povemo, da to drugi ne spijo in da so zahtevni nasprotniki, kar se je pokazalo tudi v prvem delu sezone. Tako da fantom je treba dati podporo in jaz vem, da so sposobni pokazati pravi igra na igrišču. A lahko samo še zadnje dve kave, zadnja kavrovska premika, Džinić, Andrejašić, malo pojasnim. Ja, z Elvedinom smo se razšli, vse dobro v njemu, v detalje ne bi šel, zakaj je prišlo do tega, želimo vse dobro naprej. Jan je šel na Olimpijo, tudi njemu smo dali roko, smo se objeli, gre za fanta, ki je potencial zelo dober, karakterno izvrsten, tako da tudi njemu želimo vse dobro naprej in seveda so naše misli predvsem na teh fantih, ki moramo naprej spodelati. Naj povem še za konec, da je ekipa v tem pripravljalnem obdobju odigrala 8 tekem, na 5 so fante zmagali, doživeli so tudi 3 poraze, gol razlika 15-8, da je bil najučinkovitejši igralec v tem pripravljalnem obdobju Dario Wiesinger, ki je dosegel 4 zadetke, pa 2-krat Elvir Ribišević, Mitja Lotrič in Lovro Cvek. Še številni so se enkrat v tem pripravljalnem obdobju popisali med strelce, skratka, naša želja je, da se v čim večjem številu vidimo na stadionu Dežele v soboto, še enkrat pravim ob 14:45. In če ni več kakšnega vprašanja za ta uradni del novinarske konference, se vam seveda lepo zahvaljujem za obisk, naši fantje pa se vam seveda še na voljo za individualne pogovore. Hvala lepa.